Pozdravljeni! Dobrodošli v spletni učilnici Zavoda Burja, projekt Kulturni Zeku. Se pravi, snemali bi film, pa nimate pojma. Za začetek je dober malce spoznati filmsko govorico oziroma filmski jezik. Tako kot pisatelj svojo knjigo začne in nadaljuje stavki in povedmi, tako režiser svojo filmsko zgodbo pripoveduje s kadri. Kadr je osnovna filmska enota. Lahko je različne dolžine, lahko traja eno sekundo ali pa celo manj, lahko pa traja cel film. Dejansko so celo večerce že posneli v enem kadru. Kar mogoče ni dobra ideja za vas kot začetnike. Če imate idejo, da boste cel film posneli v enem kadru, dajte jo prihraniti za svoj drugi film. Kadr traja od trenutka, ko pritisnemo tipko REC, do trenutka, ko pritisnemo tipko STOP. Dejansko dolžino kadra pa v bistvu določi montažer, ki pobere najboljše od tega, kar smo posneli. V kadru imamo neprekinjeno kontinuiteto časa, dejanja in pa prostora. Če karkoli od tega presekamo, dobimo nov kadr. Drugo, kar je nujno vedeti pri filmskem jeziku, so plani. Se pravi, plani nam povejo, koliko človeka in koliko okolice vidite v posameznem kadru. V osnovi ločimo med totalom, se pravi, kjer vidimo celega človeka, potem American, nek kadr, kjer človeka režemo pod kolenom, srednji plan, kjer ga režemo recimo tukaj nekje, potem bližnji plan, kjer imamo tole, in potem se vsak izmed teh še loči dodatno. Se pravi, imamo bližnji, polbližnji, bližnji ali veliki bližnji, pa imamo recimo če samo kot, to je detajl in podobno. Ampak evo, tukaj imamo ene par primerov, tukaj je recimo široki total, tole je total, jaz stojim, vi me vidite v celoti. Tole je tako imenovani American. Tole je srednji plan. Tole je bližnji. Tole je ta bližnji ali veliki bližnji. Če bi šli pa čisto v oko, bi bil pa to detalj. Če imamo dva človeka v kadru, rečemo, da imamo dvoplan. In potem imaš lahko total dvoplan ali pa srednji dvoplan. Pač vse je isto, kot za, če imaš enega človeka. In ko si našo zgodbo zamišljamo v glavi, ko si jo predstavljamo, nam pomaga, če razmišljamo v planih. Se pravi, da vsak posamezen del te zgodbe se odločimo, aha, v katerem planu bomo to posneli. In ko režiser dobi v roke scenarij, je ta razdeljen na scene. In zdaj, kaj on naredi? On se mora odločiti, kako bo posamezno sceno posnel. Ali jo bo pustil, ne vem, v enem kadru, se pravi, samo en total, ali jo bo pa razkadriral, da bo sceno posnel iz več zornih kotov in se bo potem v montaži lahko odločil, kjer ga zdaj uporabiti, čemu v tej zgodbi dati poudarek. Zdaj, ne klasičen pristop je, da sceno odpremo s totalom, zato da gledalec ve, kje se nahajamo, potem, ko se pa začne dialog, pa gremo bližje, gremo v ožje plane in več kadrov. Vzemimo zdaj en primer začetne scene v scenariju. Evo, izgleda takole, preberte sami, jaz vas počakam. Zanimiva zgodba, dosti jasna. Zdaj, režiser se mora odločiti, kako to posneti. A bo to zdal samo en total in posnel vse v enem kosu. Poglejmo primer. Kaj hočete s telefonom plačati? Ja. Ne dela, ne dela. Piše, da dela, sam ne dela, morate imeti kovanc. Ja, kovanc moram imeti pa tak. A rabite? Evo, se imam jaz. No, dobro, hvala vam. Klej not ga daš? Jo. Klej, evo vidiš. Super. Hvala, dobro. Ajde. Ej, super, hvala ti. Te dam nazaj, no pač za te. Ej! Zgleda čisto v redu, ne? Ampak verjetno bi večina režiserjev se odločil, da grejo to malo razkadrirati, ne? Sprav, da posnamejo vsaj iz dveh kotov in da imamo malo možnost se igrati, ne? Da imamo možnost pač ta dialog, da mu dodati malo dinamike, da imamo možnost kaj poudariti, kakšen detaljček. Poglejmo primer razkadrirane oblike tele iste scene.
Kaj hočete s telefonom plačati? Ja, ja. Ne dela, ne dela. Morate s kovancem. Piše, da dela, ampak ne dela. A nimate? Pa ne, ni. Izvolite. Klejle, klej not ga daš. Jo. Klejle, evo vidiš. Super. Klejle, ok. Ajde. Ej, super, hvala ti. Te dam nazaj, no pač za te. Ej, ej! A je malo lepše. Malo bolj zanimivo za gledalca, ne? In kako se režiser pripravi na snemanje te scene? Spomnimo se spet planov. Sprav, on vzame ta scenarij in si not v sceno, se pravi na vsaki del te scene, napiše, v katerem planu bi to snemal. In če zraven doda še skico, je to neka osnovna verzija snemalne knjige. Poglejmo primer. Za domačo nalogo si vzemte eno vam priljubljeno sceno iz filma, ki ste ga že veliko krat gledali, in si jo poglejte še enkrat in poglejte, kako je režiser to sceno razkadril, kjer je plane v uporabu in mogoče smo najbolj, da si izpišete dialog, da si izpišete celo dogajanje in da potem dopišete vse te plane not, probite jih ugotoviti, da spravo je to totala, je to detalja, je to srednji, bližnji in potem, ko boste imeli to napisan, boste dobili občutek, kako si je režiser predstavljal to zgodbo, ko je imel v rokah samo scenarij. Spravo, ko še ni bilo nič posnet, ko je imel samo scenarij, kako je on to vizualiziral. To je to. Poglejte si še ostale videe iz naše spletne učilnice, poglejte čim več filmov. Zdaj, namen tega videa seveda ni bil, da bi vas mi naučili vse o filmski režiji, še zdaleč ne. To je bil samo nek, ajde rečemo, da smo vam odprli vrata, da vstopite not. In če se podate na to pot, boste videli, da se morate še veliko več naučiti, ampak bo pa zaradi tega vse toliko bolj zanimivo. Čau!